Ciure și le vom oda. Viguje mo se stalune bu. Tako dila momi, tako dila momi. Rešiča krila kole ti mo vse. Super punce smo, to vedo vsi. Wingsice organizirajo dobrodelni koncert za zaščito plaž v Gardeniji. V Androškem zaporu se potem, ko Tritanu sosrka strupene odpadke, spremeni v pošast. Pošast, ki vodna bitja spreminja v zlobne mutante, zaradi česar se Icy noro zaljubi vanj. Vrnitev na Alfejo. Dobrodošle, Vile. Dobrodošle na Alfeji šoli za Vile. In v novem letu vidim veliko novih obrazov, a tudi nekaj starih. Letos je z nami nova Vila, ki želim, da jo spoznate. Z veseljem vam predstavljam Roxy. Hej! Roxy prihaja iz Zemlje, kjer čarovnije zelo dolgo časa ni bilo, a z njenim pogumom se je čarovnija vrnila. In prišla je na Alfejo. Zahvaljujoč vašim sošolkam, Wingsicam. Wow, so to res one? Le Wingsice. Neverjetno. Wingsice. Pozdravljeni vsi. Nazaj smo. Dobrodošli. Lepo vas je videti. Dobrodošli nazaj. Kako sem vesela, da ste se vrnile. Ni enako, če vas ni tu. Kako čudovita obleka, najboljša si. Wow, Kiko, hej. Tudi Kiko je nazaj. Bi se slikala z nami, Stella? Seveda. Najljubša Wingsica si. Želimo si, da bi bile kot ti. Brez težav. Recite sir. Kakšna norost. Ja, Griselda, tudi jaz sem jih pogrešala. Čau. Se vidimo kasneje. Adijo. Bloom, ne morem verjeti, da sem res na Alfeji. Tako sem živčna. Nič ne rabiš biti živčna. Odlično ti bo šlo. Hvala, punce. Hej! Pozdravljene, dame. Kakšen pifler si. Si me vseeno vesela? Seveda. Živjo. Živjo, Tekna. Živjo, Timi. Hej. Kje je Sky? Ni prišel? Kot prestolov naslednik je res zelo zaposlen. Riven pravi, da je Sky na poti. Ja, pride. Takoj za nami je bil. Pravzaprav že prihaja. Uspelo ti je. Oprosti, da sem pozen. Vesela sem, da si tu. Ja. Sky, je vse v redu? Če prestolo naslednik izgubi obesek, pomeni, da ne bo nikoli srečen z dekletom, ki ga ljubi. Izgubil sem ga. Izgubil kaj? O, nič. Toliko imam v glavi. Pozabi, da sem kaj rekel. Oprosti. Poseben origami, zate, Flora. Oh, Helija. Helija? Princesa Kristel.
Se mi je zdela, da si ti. Vesela sem, da te vidim. Naj ti predstavim Flora. Flora? To je princesa Kristel iz Limfeje. Vsi limfejanci poznajo princeso, vaše visočanstvo. Helija mi je vse povedal o tebi. Vesela sem, da sem te našla. Oh. Kaj si kaj počel? S Helijem sva že od nekdaj prijatelja. Oh. Vse, kar si počel, mi moraš povedati. Kakšno je bilo tvoje poletje? Flora? Gospa Faragunda, govoriti moramo. Seveda. Wingsice, spet se soočamo z nevarnim nasprotnikom. Zelo sem zaskrbljena nad vsem, kar ste mi povedali o Tritanusu. Najhuje pa je, da naše moči pod vodo ne delujejo najbolje. Vaše Beliviks moči so mogočne. Ampak stran od kopnega, v vodnem svetu, so manj učinkovite. Ampak Tritanus je močan in postaja močnejši. Kako ga bomo ustavile? Obstaja način. Osvojiti morate Sireniks. Oh, super. Pa sem že mislila, da smo konec. Sireniks je starodavna moč, narejena iz čarovnije voda. Z njo boste dovolj močne, da porazite Tritanusa. A Sireniks vila že dolgo časa ni postala nobena. Kako lahko osvojimo to moč? Postanemo Sireniks vile. Poiskati morate starodavno knjigo Sireniks. To bo velik izziv. Saj je skrita in ne vem kje. Vendar vem, kdo pa ve za njeno skrivališče. Blum, vprašati moraš svojo sestro, Dafne. Dafne? Bila je zadnja vila, ki je osvojila Sireniks. Samo ona ti lahko pove. Sireniks iščem po vseh poznanih podatkovnih bazah. A do zdaj nič. Sireniks mora zares biti starodaven. Zanima me, kakšne moči ima. Ko bi vsaj vseboval rok za suši. Saj veste, da grem vedno lahko na suši. O, mami je. Ajša. Mami, kaj je narobe? Ne gre nam ravno najbolje, dragica. Tvoj stric, kralj Neptun, je zelo jezen zaradi Tritanusovega pobega. Kako je lahko pobegnil? Trudili sva se, visočanstvo, a Tritanus se je spremenil. Zdaj je pošast. S svojim trizobom je stražarju spremenil v grozne pošasti, kakor še ni sam. Tega ne bom trpel. Našel ga bom, kjerkoli že je, in ga pripeljal nazaj. Oče, prosim. Pomisli, kaj govoriš. Poglej, kaj ti je naredil. Pa sta brata. Dobro sem, oče. V redu bo. Prosim, Neptun, ne bodi zaletal. Najin sin je. Tritanus ni več moj sin. Saj ne misliš tega. Našla ga bom in govorila z njim. In jaz bom šel s tabo, da te obvarujem, mati. Plemenita si, Ligeja. In ti, Nereus, imaš pogum in si plemenitega srca. Kot bi tudi pričakoval tega, ki bo nekoč kralj. A moj odgovor je ne! Straža! Hej, počakajta! Živjo, Dafne. Živjo, Blum.
Vesela sem, da te spet vidim. Potrebuješ pomoč, sestrica? Ja, Dafne. Rada bi, da mi poveš, kje je skrita knjiga Sirenix. Ne, ne Sirenix. Poglej me. Poglej, kaj mi je Sirenix naredil. Ko so tri starodavne čarovnice napadle čarobno dimenzijo, sem bila pripravljena, da se soočim z njimi. A čarovnice so uročile Sirenix. In ko sem za obrambo uporabila njegove moči, se je obrnilo proti meni. In postala sem to. Duh brez telesa. Ne išči Sireniksa. Če ti ne uspe, bo tvoja usoda grozna. Ampak moram poizkusiti. Čarobni dimenziji preti grozna nevarnost. In da jo ustavim, potrebujem Sireniks moč. Želim te zaščititi. A ne moreš? Prosim, Dafne, povej mi, kje je knjiga Sirenix? Knjiga Sirenix je v čarobnem arhivu na Alfeji, ampak opozorila sem te. Dafne! Hvala, Dafne. Bedaki! Ne potrebujem ribe. Nahraniti moram svoje moči. Potrebujem strupe. Tiste vinksice so mi pobrale vse. Onesnaženo nafto, strupene kemikalije, celo tistih nekaj plavajočih smeti. Tritanus! Ajsi. Novico imam. Tvoja sestrična Ajša in njene prijateljice so na Alfeji. Ne. Ja, še nikoli bliže našemu skrivališču. To je odlična priložnost, da jih uničimo. Odlična ideja. Odlična ideja. Le manjša težava je z odlično idejo. Tiste vile so nas vedno premagale, ker so močnejše od nas. Tokrat bo drugače. Naredil vas bo močnejše. Poglejte! Temna energija mojega trizoba vas bo naredila močnejše. Pojdimo zdaj po te vile. Torej je knjiga Sirenix nekje v čarobnem arhivu. Ne vemo, kje je. In ne vemo, kako je videti. Nisem rekla, da bo lahko, ampak moramo jo najti. No, vsaj nekaj okrepitev imamo. Super. Boste poskrbeli, da nas ne motijo? Težka naloga je in biti moramo zbrane. Brez težav, zmenili smo se. S Helio bova ostala tukaj, Skaj pa vas bo vrval znotraj arhiva. Sliši se odlično. Skaj, hvala ti za pomoč. Brez problema. Bloom, jaz... Dajmo, zavihajmo rokave. Jaz... Pridi, Bloom. Hej, Helia. Živjo, Kristal. Kdo je tisto dekle s Helio? Princesa Kristal iz Limfeje. Stara znanka. Aha. No, si dal Blumu besek? Ne. In veš, Flora, potreboval bi nasvet. Prav. Tukaj je čarobni arhiv. Wow. Veliko knjig. Poglejte to. Ogromna je. Wow.
kje naj začnemo? Lahko bi pogledali pod S, za Serenix. Ali pa pod K, ker sanjaj. Posebna knjiga je na posebnem mestu. Cel ta kraj je poseben. Začenjam iskanje. Super! Iskanje končano. Mislim, da bodo okoliške analize razkrile, kje je knjiga. Hej, družba, iščete kaj za branje? Triksice! Živjo, Winksice! Ste nas pogrešale? Princ Kaj, nova pričeska? Težave. Pridi, Brandon! Za tabo sem! Helia, čakaj! Poglejte, kdo je tu. Flora! Helia, pazi! Helia! Poškodovanje! Helia! Zdravilne moči imam. Lahko pomagam. Hvala, princesa Kristal. Zdravilni valovi! Mislim, da prihaja k sebi. Še dobro. Kako so triksice tako močne? Imam te! Dovolj imam tega! Winx, preobrazba! Čarovni Winx! Believe it! Čarovni Winx! Believe it! Vedno isto. Sestrama pa imamo nekaj novega. Hija! Wow! Tele triksice imajo nove trike. Močnejše so! Megabat! Solarna nevihta! To pa ni prav! Stela! Pa ja ne misliš, da me lahko premagaš, lepotec? Super prizma! Stormi, daj Winxicam nekaj novega čtiva. Seveda. Ah!
О, не! Bogom, Blum! Ne! Sky! Kaj se dogaja tukaj? Faragonda in Griselda! Čas je, da se poberemo, sestri! Papa! Zbudi se! Sky, prosim! Kaj se je zgodilo? Oh, Sky! Sky! Kdo si ti? Trixice pošljajo zlobni urok in Winxicam otežijo iskanje knjige Sirenix. A ne le to. Tekna se spremeni v grozovito robotsko različico sebe. Bo Winxicam uspelo prelomiti urok in rešiti Tekno? Mi smo!